Spoštovane, spoštovani, prisrčen pozdrav še z komentatorskega mesta stadiona Zdežele v Celju. Čakamo seveda na začetek obračuna 26. kroga prve lige Telemach med Celjem in Domžalami. Morozov. Dobra podaja Morozova, tole bo nevarno, Kuzmanović je sam, Celjani vodijo. 1:0 za Celje, 27. minuta, kakšna podaja Morozova, kapa dol, potem pa tudi ultraskuliran zaključek Miča Kuzmanovića, žoga se je odbijala. Popularni Mičo je videl, da je šel Mulalić iz vrat, dovolj je bilo prostora za lop in perfektno ga je izvedel Kuzmanović. Na klopi Celjanov se zaenkrat ne dogaja, vseeno nič posebnega. Tole je nevarno, skoraj na avtogol in zdaj Markuš, pa Jakupović izenačenje. 1:0. Zdaj vsi skupaj čakajo seveda na pregled celotne situacije strani Mihaela Antića in Tomaža Klančnika. Razen, no, tule bo zdaj odločitev, offside, kako je. Želel sem reči, razen, če se Jakupović tam morda res ni dotaknil žoge, ne. Jakupović pa je tisti, ki bo izvedel udarec iz kota. Jakupović, Karić je dobil skok, prišel do strela, a zgrešil. 18-letnika sta torej zdaj vstopila pri Domžalah. Kakšen zaključek Perca. Zaletel padel, ampak vse je v redu z njim. Jakobsen že napada za Celjane. Jakobsen pred gol. Priložnost za Tomića. Samo kot na koncu. Priložnost zdaj je morda za Domžalsko izenačenje. Mimo gola. Ni bilo tako nevarno kot recimo ob strelu Saitovskega na drugi strani. Tomić s predložkom, priložnost in gol! Ivan Majevski je strelec in mislim, da je tale dvoboj odločen. 86. minuta. Domžalska obramba je tu pozabila na Majevskega. In tole je seveda prvi gol 33-letnega Belorusa v Domžalčanom se zdaj mudi, ampak ne bo dovolj časa. Mislim, da za Raubar je za njihovo morebitno izenačenje na tejle tekmi, čeprav je zdaj krasno prodrl Karić in vendarle gol Saitovski. Moram se ugrizniti v jezik, hitro so Domžalčani znižali na 2:1. Čudovit prodor Svena Karića in potem tudi sijajen predložek ter prvenec. Sokler pa Morozov, Tomić. Mimo Žiniča, Tomić do Janičića, ki ima priložnost, Janičić, Mulalić odbija v kot. 3 minute dodatka, teda praktično minuta je že potekla. Ali Ibričić ali Saitovski, najbrž Ibričić, tako je. Rdeči karton celo za Senijada Ibričića. Rdeči karton za Ibričića. Simon Rožman, še kratek pogovor s svojim nekdanjim trenerskim kolegom, danes pa nasprotnikom. Gospod Rožman, na koncu zmaga, ki je verjetno več kot dobrodošla. Po vsem, kar se je predvsem v rezultatskem smislu dogajalo v zadnjem obdobju, ste danes vendarle izvlekli 3 točke, koliko lažje bo nadaljevanje?
Pa sigurno čestitke igravcom, jaz mislim, da smo gledali eno dobro tekmo, eno zelo gledljivo iz obeh strani. Nekako smo si, bi rekel, izmenjaje, nekako vršili pritisk eden na druge. Mislim, da je en zelo dober prvi počas za nami. Žal mi mogoče res, da v trenutkih ena nič ne gremo na to, bom rekel, povišanje vodstva, ker bi mogoče tekmo lahko peljali v drugo smer. V drugem počasu mogoče smo vsi nekako z menjavami poskušali dodajati. Na koncu mogoče malce, bom rekel, sreča in tudi, bom rekel, energija, želja, vse, kar je bilo, bom rekel, zmes vsega, kar nam je mogoče manjkalo, se obrnilo na našo korist in sigurno smo, bom rekel, zelo veseli. Na koncu, zadnje štiri tekme, dve zmage, en remi, en poraz, sigurno je to, bom rekel, ena pozitivna stvar za nadaljevanje prvenstva. V drugem polčasu je morda izstopala tudi ta taktična disciplina, tudi Kozmanović in Begić, ogromno dela v obrambi. Je bil to dogovor med polčasom, ste jim dejali, več bosta morala delati tudi v obrambi danes? Ja, jaz bi čistito, ne samo njima, enostavno se zavedamo, da, bom rekel, ta faza obrambe je zelo, zelo pomembna, ta, bom rekel, predvsem nepopustljivost dueli druge žoge, kjer je bolj voljni moment kot pa taktični. Jaz moram pohvaliti igralce, da so res dosledno, bom rekel, naredili svoj posel, tudi proti naprej, mislim, da smo bili dokaj kombinatorni, si pripravili kar neke priložnosti in jaz verjam, da lahko, bom rekel, skupaj kot ekipa rastemo, je pa osnova, borba. Bom rekel, medsebojno sodelovanje. Mislim pa, da bo vsako tekmo boljšo igranost in vsako tekmo upam, da bomo lahko pokazali več. Zdaj za vas sledi ta dvojček Olimpija Maribor. Koliko lažje bo po teh treh točkah vstopiti van? Pa mislim, da ne bo lažje, težje. Jaz mislim, da vsako tekmo do zdaj, mogoče razen proti Bravo, da smo odigrali na enem dobrem nivoju. Vedno nam je nekaj zmanjkalo, jaz pa upam, da lahko, bom rekel, za to konstanto dobimo nekako skozi 90 minut. In sigurno je, bom rekel, želje tudi proti najboljšim ekipam v Sloveniji pokazati, bom rekel, takšen obraz potem na igrišču pa naj se pokaže, ali je to dovolj, bom rekel, v danem momentu za zmago. Ja, moje družbi je Dejan Đuranović, na koncu zmaga Celjanov. Nekako se je zdelo po koncu prvega polčasa, da ste v nekem momentu, da napadate, potem pa v drugem delu resnici na ljubo do tega zaključka brez pravih priložnosti. Kako ste vi videli to tekmo? Mislim, tekma zahtevna, težka. Vedeli smo, da je Celje pač v nekem takem situaciji, kjer bodo iskali rezultat. Obrnili so tekmo nekako v svojo smer v prvem polčasu z tisto dolgo žogo, z vodilnim zadetkom. Mi smo skozi celo tekmo dejansko poskušali neko svojo igro uveljaviti. Prišli smo v neke situacije, prišli smo priložnosti iz prekinitev oziroma tudi iz prostega strela, ker so situacije, da lahko zadanemo, ampak temu nismo bili uspešni. V drugem polčasu na postavljeno obrambo tudi dosti energije porabili, težko prebiti ta dvojni blok Celjanov, na drugi strani paziti na njihovo dobro tranzicijo, na njihovo kontro, ampak nekako smo mi tisti, ki smo diktirali, smo pritiskali, priložnosti res ni bilo veliko, so pa bile nekatere, ki mogoče, če bi zadeli, bi mogoče tudi tekmo mogoče malo drugače obrnili, ampak fantom nimam kaj za zameriti, ne za zameriti, ampak imam jim pohvale za energijo, ki so jo vložili, za hotenje, željo, nismo bili nagrajeni, tako da mirno gremo lepo naprej, hočemo v soboto dobro zaključiti tale težek niz, gost razpored tekem in se potem nekako lažje še pripravljati za naslednje tekme. Zdi se, da sta Sajtoski in Perc po vstopu nesla neko svežino, mladost, tudi vam dokazala, da lahko še bolj resno računate na njo? Mislim, ona dva sta stalna člana prve ekipe, res sta še mlada, neizkušena, ampak tu sta, Perc je dobil že priložnosti, Emir je danes prišel, oni so vsi tudi, da se dokazujejo, da si priborijo priložnost in da jo potem tudi izkoriščajo. Mene veseli odziv, tako kot so bili že prej Žilenič skozi cel spomladanski del, pa Perc, imamo tu Markuša tudi, ki še mlad, zdaj sta tudi ona dva, tako da ja, zadovoljstvo je glede njiju, jaz verjamem, da bo to tudi iz tekme v tekmo še boljše. Morda še za konec, situacija z Ibričićem, ste že dobili podatek, kaj se je sploh zgodilo? No, mislim, bil je prigovor, mogoče v nekem efektu ob koncu tekme, ko dejansko mogoče malo večja nervoza, ko loviš rezultat, ko si proti koncu tekme ti zmanjkuje časa, da bi obrnil rezultat in v tistem momentu je mogoče malce odreagiral prigovor, ampak mislim, da se že opravičil sodniku, tako da spoznal svojo napako, tako da jaz verjamem, da,
da ga bomo kmalo videli zopet na igrišču. Goran, predlagam, da kar ostanemo tule ob robu igrišča, kajti v mojo družbo prihaja Matjaž Rozman. Ena odlična obramba danes, lahko rečemo morda celo odločilna, kajti če bi tam Domžale izenačilo, kdo ve, kam bi šla tale tekma, kako ste vi vse skupaj videli? Pa ja, ustvarili so se res lepo priložnost, ampak na srečo sem uspel obraniti, tako da sem pomagal ekipi in na koncu mislim, da zaslužena zmaga. Celjanom v rezultatskem smislu nikakor ni šlo in ni šlo, koliko lažje bo zdaj po teh treh točkah? Pa res je, da smo bili v enem težkem momentu, ko nismo imeli niti sreče. Tu danes nismo mogli mirno pripeljati tekme do konca, smo kar nekako na koncu trpeli, ampak sigurno bo to ena spodbuda za naprej in dobrodošla zmaga. Najlepša hvala in sreča. Da, moje družbi, po tekmi Tilen Klemenčič, zdi se nekako, da ste dolgo v tem drugem polčasu iskali način, kako prebiti celjsko obrambo, kako je bilo vse skupaj nekako videti z vaše strani. Ja, vedeli smo, da nas čaka en težek polčas. Imeli smo nekako kontrolo, prehajali do nekih situacij, ampak na žalost nismo zadel. Tako da niš, treba se dobro spočiti, pa kar se da dobro popraviti na soboti na tekmo. Naslednja tekma prihaja hitro, je recimo z igralskega vidika to zdaj dobro po tem porazu? Pa sigurno, da čim prej pozabeš ta poraz, ampak se pravim. Mislim, da smo prikazali tudi dobro igro, mogoče te dva zadetka plod naših napak. Ampak vse, kot sem že prej rekel, dobro se pripraviti na sobotnjo tekmo, nas čakajo Radomlje. Lepša hvala in srečno.